u novoj epizodi Šola Roka, Roki Roka. Danas bomo gledali triki tačke trike. Prvi bo tapping, drugi bo wind blowing in tretji bo kako morajo rokeri piti pivo. Image stuff. Okay. Zdaj bomo najprej si ogledali tapping. Trzelico takole spravimo in gremo. Slow motion. Naslednji trik. Bote rabili kar nekaj vaje, jaz sem rabil kar par let. Imenuje se pa wind pitching. Najbolj ste slišali po wind blowing, ampak bolj je guitar wind pitching razširjen po svetu. Pa nekako princip je tak, da okrivimo jezik, kot slamco, ostar kot laser, naredimo snop zraka in ta trese struno in tudi lahko pač določen ton zno zagramo. Primer, da pokažem, če bi jaz pritihnil, recimo na struno pa pihnil, normalno ni nače, ne? Če bi pa dam tako jezik, pa pihnem za vso silo, se pa že malo sliša, ne? Ok, pa da to malo v praksi, malo bolj pokažem, bom probal nekaj, rečemo, se malo nadihal, pa bom probal tole, rečemo, nekaj učpilati. Dobro, malo sem se nadihal. Tudi to, rečemo, je tudi zanimivo, da tudi to deluje na umetnih pa naravnih harmonijah. Rečemo, če vam eno naravno harmonijo zagram, nežalor harmonijs, rečemo na sedmi ali pa na peti prečki, problemo to. Tako da vatite. Evo, poteli naporni, Šoli Roka, Roki Roka. Se po časah preleže tudi kakšna osvežilna pijača. Pizda, ko bi dal zdaj za empir. Se imam moj nov gadget. Gledajte tole iPhone. Ampak če ga potreseš, orang potreseš. Ne se jebat, pivo. Znači, to je najbolj, da ga spijem, pa da zaključimo za dan. Hvala ti, iPhone. Se vidimo v naslednji epizodi. Šola Roka, Roki Roka.